Na Zavodu za izobraževanje in kulturo Črnomelj presojamo in razvijamo kakovost po modelu ponudimo odraslim kakovostno izobraževanje oziroma krajše POKI. Smo nosilci zelenega znaka kakovosti, ki ga podeljuje Andragoški center Slovenije organizacijam na področju izobraževanja odraslih, katere sistematično oziroma načrtno skrbijo za kakovost svojega dela. V letu 2018 dajemo velik poudarek učinkom izobraževanja pri udeležencih, ki so pri nas zaključili usposabljanje v preteklih 5 letih. V organizaciji ima pomembno vlogo Komisija za kakovost, ki jo sestavljajo predstavniki zaposlenih, predstavniki partnerjev in zunanjih sodelavcev. Svetovalno delo z področja kakovosti opravlja svetovalka za kakovost, ki deluje v omrežju svetovalcev za kakovost izobraževanja odraslih. Na Zavodu za izobraževanje in kulturo Črnomelj ostajamo zavezani kakovosti, ki je vpeta v naše vsakodnevne aktivnosti in delo.